Ja, dobro večer, sedežem stranke. Torej, če držijo te rezultati sporednih volitev, seveda najprej potrebno čestitati relativnemu zmagovalcu. Kar pa se tiče našega rezultata, bomo pa seveda počakali na uradne rezultate. Sporedni rezultati so po moji oceni deloma neverodostojni in bomo lahko o našem rezultatu govorili šele potem, ko bodo prešteta, glasovnice tudi iz tistih najbolj oddaljenih volišč. Je pa seveda potrebno povedati, da je bil ta volilni spopad ali pa to naše ta volilna tekma za nas relativno težka. Zoper nas smo imeli pravzaprav praktično vse glavne mainstream medije, tudi Česko Pop TV, tako da ne glede na to, mislim, da smo tistim volilcem, ki so nam zaupali glas, oddelali to, kar so od nas pričakovali. Ampak na kakšen način, gospod Hojs, vi razumete to razliko? To je nekako nezaupnica, niski vnos, vi ste želeli nadaljevati še en mandat. No, jaz mislim, da je potrebno pogledati rezultate koalicije in pa rezultate opozicije. In samo te dva rezultata lahko verodostojno prikažeta, kdo je dobil zaupnico in nezaupnico. Očitno pa so ljudje zopet stavili na nov obraz, torej gospod Golob gotovo ni bil del politične opcije v preteklem štiriletnem mandatu. Hvala lepa. Zdaj kaže toliko za zdaj. Počakajte, poglejmo najprej, potrebno je počakati rezultate državne volilne komisije, potem pa se bomo o naših nadaljnih korakih še pogovarjali naprej. Bomo pa seveda pogledali tudi to, kakšen je bil naš rezultat v primerjavi z volitvami 2018. Torej tudi to bo neka ocena, kako dobro oziroma slabo smo delali. 222 tisoč glasov je bilo na prejšnjih volitvah. Kaj, če jih bo zdaj manj? Zdaj po odstotkih kaže nekje tam, eno poslansko mesto več. Glasov ne bo manj. Gospod premijer, zdaj se je že napisal domnevno proruskem vplivu v mreži. Kaj s tem mislim? No, pogledajte, sej lahko ste spremljali našo volilno kampanjo. Videli ste pravzaprav, kako se je v tej volilni kampanji obnašal najbolj prodoren medijski distributer v tem področju, to nedvomno Pop TV, tam je urednikovala gospa žena gospoda Kosa, torej vemo, da je bil ta medij vse skozi na strani Roberta Goloba, da je bil pravzaprav to tisti medij, ki je z Golobo naredil relativnega zmagovalca, tako da tukaj mislim, da ni potrebno, da si nekako slepimo oči. Mislim, da smo bili kar do vseh enakovredni, da mislite vi, gospod minister. Ja. Samo še morda vprašanje, pričakujete, da se bo ta razlika na koncu zmanjšala, da boste... Absolutno. S čim bi bili zadovoljni, s koliko odstotki? O tem? Ne, glede na relativno veliko razliko sporednih volitev, seveda bi bil pravzaprav naiven, če bi rekel, da pričakujemo relativno zmago. Kakšna bo pa koalicija, o tem pa se bomo še pogovarjali. Še vedno torej računate na možnost sestave koalicije? No, zdi se mi skoraj neverjetno, da bi recimo stranka, v kateri so se združile progresivne sile, ki so nekako zastopale idejo o povezovanju Slovenije, ne prestopile parlamentarnega praga, kar kaže ta sporedna raziskava, tako da počakajmo.